Andiamo ragazzi, ragazze. Buongiorno, come va? Fa bene? Io ancora? Molto bene. Ne danes boš te mami povedala, ne? Ja, danes smo spet v Šugmanovem salonu. Dragi Jernej, zate, ker si velik in mi pripovedujemo tu velike zgodbe. Hvala SNG Drama za prostor. In z nama je danes, se veste, mi dva zbirava vedno posebne goste, take, ki jih ne slišite, ki so skriti ali zadaj. Danes je z nami Barbara Jerman. Trenutno je urednica revije Suzi, za katero tudi jaz pišem modrosti, če mogoče še ne veste. Drugač pa se mi zdi, da je kot urednica naredila en časopis, ki ni na tak način rumen, kot kar poznamo rumene časopise. Zrasla pa je na televiziji kot voditeljica, torej je mikrofon ti je blizu, razmišljanje ti je blizu, koncepti oziroma kaj in kaj, za kaj gre v svetu in kako živimo v tem svetu ti je tudi blizu. Nas pa seveda zanima tvoja zgodba, kako si začela, zakaj si sploh začela, Kje vse sem bila? tvoja strast, a veš, od kje je ta tvoj joie de vivre, tvoja iskra, s katero siješ, kamorkoli te posadijo, tam vzkliješ, na veliko in na novo. O, nonca. Jaz sem v bistvu hotela biti zdravnica. Od prvega razreda, pravzaprav odkar pomnim. No in en tak preblisk se je zgodil en teden, preden je bilo treba se vpisati na fakulteto. In moja familija je bila čisto v šoku. Jaz sem trenirala umetnostno drsanje in takrat sem nehala. In to je bil en tak, to je bil moj življenjski stil. In začela sem trenirati potem majhne otroke in potem so rekli, če si ti na medicini, ti vsega tega ne boš mogla delati. In potem sem se jaz odločila in sem se vpisala na novinarstvo in sem rekla, jaz bom trenirala otroke, drsanje, sodila bom in športna novinarka bom. No, in potem so me dali starši k slavnemu Bergantu v redakcijo, ker so bili družinski prijatelji, in so rekli, boš ti videla, kako je tole za J. Meni je bilo pa strašno všeč. Sami moški, tajnica pa jaz, sva bile edine ženske in jaz sem takrat zaljubila novinarstvo. Potem sem seveda imela dodaten šok, ko sem prišla na fakulteto, ker me politika nikoli ni zanimala. Ampak nekako sem sfolgala, vedno sem imela izpite konec junija narejene, vmes sem vpisala še sociologijo, vse mi je nekako tako šlo do diplome, kaj bom pa jaz zdaj za diplomo? Politika me spet ne zanima. In sem se odločila, da bom delala vpliv otroškega periodičnega tiska na vzgojo in oblikovanje osebnosti mladega bralca. In potem sem imela problem, kdo bo zdaj moj mentor. In sem dobila Maco Jogan na sociologiji in doktor Splihala. No in tako sem naredila faks. In seveda me politika še vedno ni zanimala. In potem mislim, da me je Tomaž Sršen enkrat, ker sem pač bila poročena z enim agropopovcem, rekel, ej, daj pej ti malo na radio probat. No in potem sem padla na radio in tam se je seveda začela ljubezen moja do mikrofona. Predvsem radio se mi zdi en tak medij, kjer sem oživela, kjer sem padla v neki, ker me je bilo neznosno strah in v bistvu vsaka stvar je bila neki izziv. Zakaj to pripovedujem? Ker v bistvu vse, kar pravzaprav počnem, sem na neki točki začela razmišljati, je bil izziv. Bistveno premalo sem pa delala nekaj iz užitka. Ampak to sem ugotovila šele par let nazaj. To se pravi, izziv te je Izziv, vodil užitka. tako, tako, ja, ne vem, vedno sem šla v nekaj, kar pravzaprav nisem poznala. Saj me je, ampak včasih tudi ni bilo lahko, no. No, in potem sem prišla na ene novinarski smučari, moj prvi novinarski smučari, državno prvenstvo na Bjelašnici, in je prišel slavni Branko Maksimovič in je rekel, mlado dekle, a ti lahko za trenutek odložiš kozarec in mi malo prisluhneš? A bi ti delala eno oddajo v živo, zdravo, to bo v nedeljah zvečer, vse bo v živo in tako naprej. Jaz kamere v življenju še nisem videla od bliz. In so rekla ja. No in tako se je začela moja pot na televiziji. In pa si imela tam oddajo?
In potem sem še, ja, in sem začela nedeljskih 60, najprej zdravo, potem nedeljskih 60, potem sem šla pa na porodniško in nekako nisem mogla več nazaj. In potem me je Ljerka Bizil vzela v službo na studiju Lovigana. Ja. In potem po drugi porodniški sem se preselila na TV Tednik, k Darku Marinu in bila tam do leta 2008. Tam si se ukvarjala z že, se pravi, zgodbami ljudi, ne? Tako, ja, ne? Mene so v bistvu vedno zgodbe zanimale. Ja. Ljudje, kaj se njim dogaja. V bistvu se ljudje so ogledalo družbe, ne? In ti čez te zgodbe ljudi pravzaprav poveš, kaj je narobe. Lahko pritiskaš pravzaprav na inštitucije. No, jaz sem to srečo, da sem še bila novinarka v onih časih, ko smo se res počutili, kot da gremo na barikade. Recimo leta 91, jaz sem kar šla, sem rekla, ej, fantje, gremo na radio. Smo šli na Roško in smo bili tam na Roški in smo delali prenose v živo. Jaz sem se počutila, kot da ustvarjam zgodovino, kot da nekaj, sem nekaj pomembenega. Ja, ja. In to se mi zdi, da je tist, kar se po mojem poklicu danes malo se izgubilo. Zakaj je to romantično? Vsaj zame je to romantično, če pomisliš vojni novinar ali pa vojni fotograf. To se mi je vedno tako romantičen, pustolovski, pogumen, ampak vsejn, tako, se pravi, kot da bi bil vojak pa učenjak na internet. Ne, to je adrenalina, veš. Je ti, ne vem, jaz sem to zelo tako vzela. Biti novinar je biti prvi, biti na licu mesta in narediti nekaj posebenega. Ja. Danes prvi ne moreš biti več, zato ker so spletni mediji, ker nikamor ne greš. Biti prvi ne moreš biti, ker te splet povoz. Na licu mesta tudi. Na licu mesta pa, ja, ampak, se danes navedečem, ampak ni, jaz sem ravno nedolg nazaj spoznal eno mlado novinarko, ki se še uči, študentka Špela, je to naša fejnica, da je pozdravimo Špela. Ja. Čau, Špeli. Ki mi pove, da grejo na, se pravi, delala je neko reportažo od Melamina, ki je bilo tist, ki sem jaz že čist pozabil, kaj se je zgodilo, ampak je tako, se pravi, grejo tja, se pravi, novinar, fotograf, vse se to dogaja, no, vse je tako. Seveda. Ja, da ne govorimo, poznamo tudi novinarke, ki se z modo ukvarja in dajo vse mogoče samo zato, da pride na kakšen Fashion Week ali pa Paris, pa tako, ne. Ne, vse je v redu, samo, a veš, tisto bistvo se mi pa zdi, da se zgublja, ne. Kaj pa misliš, da je bistvo? Bistvo je biti, imeti svojo informacijo. Mi imamo zdaj vsi en vir informacij. Mi vsi sam gledamo. Se pravi, ti pokažejo. Tako. Ja. V bistvu, mi danes smo nekako programirani. In v bistvu, nihče nima, a ti misliš, da greš, recimo, povedala iz moje zgodovine. Če se je kaj zgodil na televiziji, smo vedno poklicali pet ali pa štir dopisnike, ki so živeli tam, ki so vsak svoj pogled dal. V bistvu in si pol ugotovil, da ena in ista zgodba je petka drugačna. Mi danes dopisnikov nimamo več, mi imamo samo en vir ali pa mogoče dva vira in iz katerega delamo zgodbe. Vsi mediji delajo tako. Zato zdaj sem mogoče zašla. Ampak mislim, da ne, mi v bistvu bi mogli razmišljati, a je to, kar nam povejo, sploh res. Mi smo tako malo na avtopilotu. Mi bi mogli imeti distanco in sami raziskvati. Sami bi morali. Ja, to smo govorili. Mislim, da smo malo zaspali. No? Ja, to smo li govorili z enim gostom o teh neodvisnih medijih in podobno. Kako je treba v bistvu, kako bi bilo dobro, da bi znali narediti, raziskovati malo to, kar nam dajo, ne pogledati se prav na določeno stran, kjer so novice in reči, aha, to je ta prava stran, se pravi, samo to eno stran berem in samo te novice so mi prav. Ja, to je vedno škatljivo, če samo eno, ne. Ampak to je, mislim, zelo zanimiv čas je se to, zato se mi zdi, sem se tudi vesela, ker lahko debatiramo, v medije se skoraj ne verjame več. Velika, mislim, ti, mnogo ljudi je vedno več ljudi, ki ne gledajo televizije, ki ne gledajo, mislim, tako iščejo neke svoje vire in tako naprej. Komu sploh verjeti? A veš, ali jaz imam ves čas pomislek, da vedno verjamemo tistemu, čemor smo mi osebnostno nagnjeni. A veš, tudi na koncu, da vedno verjamemo tistemu, čemor je živi v naši podzavesti, pa se ne zavedamo. Ne? To se, kaj je zdaj? Kaj je zdaj res sploh? Ne?
koliko je tu pomembno znanje, koliko je pomembno različni viri informacij. Mislim, zakaj je postala ta resnica tak velik problem? Jaz mislim, da lahko verjameš vsem in nikomor. Predvsem pa, če nekaj, kar slišiš, ni tist, kar vibrira s tabo, moraš imeti distanco, po mojem, ne pa sode, to ni prav. A veš, to, kar si rekla, tvoja resnica je tist, ki je blizu tvojim izkušnjam in tistmo, kar vibrira s tabo. Ampak, a je to prav? Mi bi mogli razmišljati o tem, zakaj on drugače razmišlja, pa si dopustiti, da so kakšne stvari drugačne. Mogoče tudi on nima prav, mogoče ima pa en tret, mogoče pa dosadi ga neki. Skratka, mi v bistvu vse nimamo časa tega delati. Mi hiter skrolamo, rolamo, pogledamo, mi smo zdaj v dobi hitrih informacij, hitrih impulzov, nekako niti nimamo časa za to. In recimo tukaj, si rekla, ne gledajo televizije, tudi berajo ne več. Knjige še, ampak recimo tisk na nek način izumira. Čeprav se meni zdi, da je to čist druga filozofija ali pa psihologija branja. Ti recimo na telefonu vse si hiter, si pod adrenalinom, si tako napet si. A veš, kad ti vzameš recimo revijo v roke, se moraš vdahniti. In nekaj džentelmenskega je recimo, meni je bilo vedno nekaj džentelmenskega v temu, da se sedeš in odpreš, se pravi, nogice, ne tako, in odpreš ta veliko časopis, kavica, čaj in si moraš v bistvu čas vzeti, zato da prebereš. Vsako beseda posebej ni preskakovanja, ni skrolanja, ni vibriranja, da ti nekaj drugega skače na ekran. Ne? Pa še nekaj je, ne? Ti, ki bereš na internetu, ti v bistvu bereš tist algoritme. Ne? Tist, kar ti algoritem ponuja. Ti pa tako se podpreš tudi za kaj, kar ka ti ne ponud. A veš, sej to pa mogoče tudi. In tega ti splet ponuja tisto, kar vidi, da ti rad gledaš. Ne? Tako, pa ti pa non-stop tole šiba. No, zakaj si ti šla z televizije? Nekako je bilo tako ene politične spremembe na televiziji in nekako sem se počutila, da ne morem več, da ne delam več z užitkom, da je pohan enih stvari, ki ne pašajo tja. Probala sem jeti še kam drgam, ampak nekako ni šlo. Ampak meni si enkrat rekla, da si takrat mislila, da ne boš preživela, da je televizija... Tako, jaz sem pač šla, ko delam, jaz enem spešnem, jaz pač ne morem v službo hoditi. Jaz dam celo sebe v te stvari. In če ne morem dati, začnem počas veneti in potem začne želodec bolj. In takrat je čas za spremembo. Jaz sem takrat znotraj tega sveda hotla, ker si jaz življenje brez televizije nisem predstavljala. No in potem se je ponovila zgodba, ne? Ej, bejba, a greš malo na radio probat? No, Tine Guzej, mogoče ga ti poznaš iz Šestopa, sva se v Bohinju srečala in rekel, ej, ta mala, a bi ti šla? Ej, dej, rabimo urednico lady. Se ka, ja in? Pa dej, prid ti, sem kaj spojma, nimam, kako ti izgleda. No, skratka, lej, prišla sem v enem tednu, sem se odločila in sem prišla tja, in sem odprla vse, ker res nisem imela pojma in sem se učila in sprejemala in gledala in uporabljala stvari, ki jih pa znam. Ne? No in moram reči, da je to bila ena zelo pomembna točka na moji poti, bom rekla, osebne rasti, prebujanja, kakorkoli že rečemo temu. Sprostiti se, učiti se, odprti se, biti v flowu, sej, lej, sej, če pa ne bo, pa naslednjič, pa mi, lej. Tako nekak, no. No in sem prišla in sem bila najprej urednica Lady, evo, zdaj sem pa prišla in sem urednica Suzi. No, zdaj te pa lahko tudi mimo grede, še me še mnogo drugih stvari zanima. Odkot je bila tebi, mislim, odkot tebi ideja, taka nora ideja, da mene povabiš, da jaz pišem, odgovarjam ljudem, naprimer, na vprašanja. To sem te vedno pozabila vprašati. Namreč, odkot? Meni so rekli, daj nared koncept, pa ekipa. In jaz, ki sem razmišljala konceptov, meni so samo letele ideje. Šana, zvezda, ne vem. Pač predstavljala sem si, da to mora biti nekaj, kar bo zelo dobro ljudi, za ljudi, ki jih bo... nekako jaz sem človek, ki sem malo pred časom, zato ker čutim ene stvari. Zdaj sem se nehala sekirati, včasih sem se sekirala, sem trapasta, da sem butasta, da sem zmešana, da nisem dost pametna, pa tako naprej.
Ampak sem se naučila sama sebi zaupati in takrat se je meni zdel, da imam pa priložnost, da naredim nekaj tako, kaj jaz mislim, da je prav. In so mi samo letele stvari. In sem tebe vprašala, sem Šano, ne vem, tako vsi so rekli ja. In jaz sem bila v enem drive-u in sem kar delala. No. Ja, to je namreč, to je bilo v bistvu, jaz sem pa razmišljala kar pogumno, ne. Vse sem imela nobenih izkušenj, pa sploh na tem področju nisem nač delala, ne. Mislim. Ne, meni se je zdelo, da če že delam tabloid, v katerem so znani, pa slavni, pa tako naprej, pa če hočejo ezoteriko, jaz pač nisem hotela une ezoterike, ki je... 0,80. Ja, ja, pa šlogarce, pa ja, tako ja. Naprej. Komercijala. Ampak tako. Pa jaz sem hotela nekaj, kar bo res ljudem koristil, ki bojo rasli, ki bojo imeli informacije, ki jih bojo uporabili zase, pa bojo sami nekaj naredili. Ker itak noben ne naredi namest tebe, nič, ki mora sam narediti. Gre sam za to. In potem ti si bila znana, ti si igralka, ti si to, vsi. In sem pač hotela take, da taki ljudje, kot si ti, s svojim zgledom, s svojim znanjem, ljudem počasi odpirajo pogled. Ja, to se vizionarka. Se pravi, ja, mislim, pa pogumna tudi, ne? A si imela kaj težav, ko si to sestavila? Ali sem nekaj rečem, se pravi, da si najdela eno super kombinacijo med komercijalo in alternativo? Ja, zato ker... Ne. A veš, če... Smo se pogovarjali. Ja. Ker ti, recimo, ezoterike same, ti težko to prodajaš. A veš, jaz sem tako razmišljala. V bistvu, ti moraš človeka malo sprostiti in ki je v tistem stanju, je bolj dojemljiv za ene stvari. Ker, recimo, kdo gre senso kupiti, kdo gre auro kupiti, tisti ljudje, ki jih to že zanima. Ja. Ti pa moraš priti do ljudi, ki še niso tam. Točno tako. Jaz to delam, to sem delala v oddaji tudi, ne? No, ja. Sej. Vidim, da zdaj imamo kar nekaj dosti skupnih točk tudi v tem, tako kot sem jaz oddajo nekoč delala, oziroma tako tudi na nek način, tudi jaz živim tako, ne? Mislim, po nekih občutkih, pa vedno malo mogoče kakšen korak pred časom, da sem se tudi jaz počutila ves čas noro malo, ne? Ja, sej. Ampak ti to delaš strastjo in Suzi ni rumena, mislim, ne? Ni, predvsem pa nekaj, kar je zelo pomembno, pozitivna je. Ne? Tako. Vi niste nikoli, mislim, časopis ni nikoli padel v obrekovanje, v posmehovanje, v neke res nepreverjene, škodljive novice. Ne, nikoli. Je pa zabavno, vsaj tistih par odgovorov, ki sem jih jaz prebral tvoji. Pa ne samo moje odgovori, cel časopis, mislim, ne. Je to, vidiš ti kot plus, kakšna pa je naklada, raste, kako, kaj ti trendi, naprimer, kaj eni prisegajo na to, da na negativne novice, da bo sam to prodajal, pa reality šovi na neumnosti, pa to, ne? To ne prodaja več, to je pa se, mislim, dobro, en del še vedno teh ljudi imaš, tako, kakor, ampak jaz sem že takrat, ko sem se učila, recimo jaz, ko sem bila na Lady, sem gledala vse, kdo prodaja, ko, kaj, kako. In že takrat se je trend teh paparaci, pa take stvari, že takrat se je to počas nehvalj. No? In ko sem jaz to začela, sem rekla, lejte, to ne bo tako, ko slovenske novice, tak pa to. Ampak, če imate mene, bo to takole. In moram reči, da so vsi to kupili. In. Se pravi, to mene zanima. Se pravi, ta samozavest, katero pristopiš k nekateri stvari, ki se rekla, li zdaj si dobro izraz uporabljam, so kupali. A je veliko stvari v življenju, misliš, da recimo, ko si podjetna, ko kreiraš stvari, ne občutek vse? Ne? Jaz nisem toliko samozavestna, kakor ti misliš. Niti jaz nisem mogoče tukaj samo zavisti, kaj ti misliš. Ampak, ne vem, a veš, jaz nisem vedela, jaz nisem GPS-irala, jaz nisem šla, a bom to, ali bom to, ali bom to. Jaz sem kar, ne vem, jaz sem bila, kaj da bi bila vodena in jaz sem sam začutila, kaj ja in kaj ne. Ne, se to probam najdeti, zato tudi je ta tema, zakaj radi, kako delaš to, kar delaš rad, recimo, za kako ljubiš svoje delo,
Ker jaz tudi zdaj, ko kreiram, ljubim svoje delo, prvič v življenju se rad učim. Jaz sem se vražal šolo, jaz sem pustil šolo pri 17, sem rekel, nikoli ne bom v šolo hodil, ampak sem se konstantno učil. In zadnjih par let, ko kreiram, se še uživam, ker na tečaje se opisujem, tako kaj je totalno nekarakteristično. Ampak kako razložiti ta feeling, kako sem te vprašal, ker ga tudi jaz ne znam razložiti, ko kar po eni strani si 100% da bo nekaj, po drugi strani si pa zelo dvomaš o to, da bo recimo, saj jaz ko gledam, ne? A veš, kako bi razložil recimo vsakdanjemu človeku, kako od 8 do 4 v službo, pa aspirira, da bi si želi, da bi bil nekaj več, ima kakšne želje. Kako bi ljudem prepričalo ta občutek, da ne... A veš, kaj mislim? Nikoli nisi 100% zihar. Vem. Ampak si pa lahko 100% prepričal to, da boš dal vse od sebe. Ja, opisati je težko, zato, ker do tega priješ je ena pot. Ja. Včasih je zelo dolga. Ampak meni recimo tako včasih pomaga, da pač na nek način moraš zaupati življenju. Umiriti se moraš. In ti, ki si v mirnem stanju, si dosti bolj dojemljiv zase, zato kaj ti čutiš. In jaz sem si že neštetokrat dokazala, da tist, kar jaz čutim, je res. V trenutku, ko začne mogoče to, pa me to, pa začnem dvomiti, a bo ali ne bo, preračunavati ja. Se nikoli dobro ne izteče. Vedno je una prva, ki pride una rešitev in tudi, če se ne, recimo, zgodi tako, ko si ti mislil, a veš, včasih vsaka stvar je za nekaj dobra, prav že star pregovor. In mogoče zato, mogoče pa tukaj dobiš informacijo in greš tja. Ker je pa mene malo zbegal, jaz sem bila vedno navajena od treningov grad, delati, se truditi. In potem kar naenkrat ugotoviš, da najboljše stvari prihajajo, ko si lahkoten. In sem imela kar tako en slabo vest, kako, se jaz nič ne delam. Ampak danes je pa to, sem hvaležna, da sem prišla do tega, vse dobre stvari, vse najboljše stvari delaš lahkotno in v bistvu radostno, recimo, če tako, ja. Kot si ti rekel. Sam pot do tja je dolga. Isto sem jaz doživela. Tudi ko najboljše scene, najboljše igre smo naredili takrat, ko nismo nič razmišljali, kaj bo iz tega, ko nismo nič preračunavali, ko smo bili najbolj sproščeni in radostni. Navajen pa si vaja, vaja, vaja. In je vse to bilo, vaja pa vse to delo za tabo vse stoji, ne? Ta disciplina, da ti to zmoreš, stoji, ampak najbolj si kreativen v najbolj sproščen. Ne? In takrat si tudi kreativen tako, kot če ni bil noben pred tabo. Nove podobe, nove tele sintakse se ti takrat, samo takrat lahko zgodijo. Ne? A viš mene, kako boš ti naslov, ko recimo ura je torke ali pa sreda zjutri, pa kaj se ne izteče? Ampak se vedno izteče, lej, to ne pomeni, jaz ogromen delam, ker je veliko drugih stvari, ampak te odločitve, ideje in to pa prihaja. In vedno se tako zgodi, da je prav. To je neverjetno, ne? A misliš, da je to tudi povezano z leti, da lahko to mlad človek razume? Mislim, da ne, zato ker jim manjka izkušenj. Recimo, izgledam to pri mojih otrocih. Moja mlajša hči, mi da se včasih skregava, tako, ka, recimo, ima podobno. Ja, no, prav tako. Kar, tako da mislim. Ampak na isto foro. Ampak na koncu ugotovim, da ona drugač vidi, ampak na koncu so pa na istem. Se mi zdi, da pač jaz imam toliko več izkušen, bolj modra sem, no, kot ona. Ampak se poučim od mladih, ker njihov mindset je popolnoma drugačen. Jaz občudujem tvojo hčerko, ki pleše flamenko, ne? Mislim, upam, da bo tudi ona enkrat tukaj sedela z nama. Kako pa si ti sprejela to? Mislim, da imaš umetnico, tako pravo umetnico v svoji družini, ne? Športniki, mislim, zdravniki in tako naprej. Ja, jaz sem mislila, da bom na olimpijske igre hodila. Ja. Ne pa v teater, pa na... ja, lej, najprej sta obede drsale, seveda. Potem je pa Urška šla pri 5 letih že v baletno šolo. A že pri 5 je začela? Ja. Urška centa, za Urško centa gre. In potem je imela eno prijateljico, eno Ano Drevenšek,
s katero sta odkrile pri 11 letih flamenko in potem sta, s tem, da sta se punci že od prvega razreda španščino učile, ker in potem sta vse naštudirale, vso zgodovino, glasbo, muziko in gor in dol. Vmes je še na klavir hodila, naredila glasbeno šolo. Ampak flamenko jo je tako potegnul, nisem si pa mislila, da bo ona to profi. Dokler ni končala prvega letnika ekonomske fakultete, opisala se je na mednarodno. S tem, da je prešla pa še sprejemce delati na AGRFT, pa je prišla med 18, med 12 pa ne. No in potem se je opisala na ekonomijo in je končala prvoletnik in je rekla, takole mami, jaz lahko tole končam, če ti vztrajaš, ampak mene to nič ne zanima. Jaz bi šla v Madrid, šla bi na Akademijo Amor de Dios in plesala bi in delala bi projekte. Jaz tako, a imamo kakšen finančen načrt? Ja, sem ga že naredila. Sem rekla, ok, no in je šla v Madrid. In je šla v Madrid, naredila akademijo, prišla nazaj, naredila še tukaj in je res podjetna garačica in jaz, ko jo tako gledam, se mi zdi, da je, še kaj pravijo, v kanalu. Mm. Se ne vem, če ona ve, ampak res je dobra. No? Res je dobra, res je dobra. Tako da, to je najena naslednja gostja. Absolutno, ti še nisi videl plesati, mislim, to je... Se mi zdi, da tudi zdaj v drami, v tej Mrakijadi, imamo tudi eno mlado igralko, 30 let, sicer je na svobodi Tamara Avguštin. To je igralka, ki se rodi na vsakih 100 let. No? Mislim, tako. In začutim to. Ne? Začutiš, a veš, ko je nekdo tako zelo specialen. Ampak kako, te ni bilo strah. A trah vprašam zdaj, ki si to rekla. Kako recimo ti v drami vidiš? Ker jaz, se rekla, mlada igralka, jaz gledam tudi... žene v testu, ki ste zdaj, bile, ste zdaj dobile nagrado, ne, čestitam, tudi mami je dobila nagrado. Ja, prav, mami. Te čestitam, čestitam mami. Vidiš, da nama spori pridejo naravno. Ne, ja, ja, pa se to kusilo, je. More to, biti, vsak je to možno nekaj pojest. Ampak ne, kako res ti je lahko, ko se rekla, enkrat na 100 let, jaz sem jo videl, ne, in je, nič ne rečem, ampak recimo, ko delaš še s tremi igralkami, ki so vse super talentirani, kako lahko rečeš, da ona recimo ena nas... Veš kako, občutek, mislim, je vse te, ki sem jih jaz videla in z njimi delam, vse te ta mlade, Nataša Keser, Nataša Keser in naprimer tudi, to so res dobre igralke, odlične. Mislim, to ni takih blaznih razlik. Samo vidiš pa enega, ki je pa prav samo za to rojen. Nekako vidiš, ne? In tako tudi Urško vidim. Jaz sem v bistvu videla najprej samo preko posnetkov. A veš, nekaj še drugačnega seva. Ampak to ne pomeni, a veš, jaz sem tudi videla že mnogo ljudi, ki niso bili nič talentirani, ni izgledali nič, kje dost, ne? Pa so samo bili pridni in pridni in še enkrat pridni in so na koncu kdaj prehiteli te, ki so bili genialni, ki so imeli v začetku vse več možnosti, ker so bili pridni, ker so bili delovni, ker so bili disciplinirani, ker so imeli tako voljo in tako željo. Ne? Tako da to samo po sebi tudi nič ne pomeni, ti moraš delati ja, vse čas. Moraš delati. Ja. Kam pa sebe potem takem bi dala v temu? V kaj me to sprašuje? Kako bi sebe ocenila kot igralko? Meni se zdiš, da ti je 11 let. Barbara, kaj me je vprašal? Kaj bi ti rekla, kako ti? Ne, čaki, jaz sem najbolj rekla, ne. Pač ti si posebna. Ti si zvezdana. Mislim, jaz tebe težko primerjam s komorkoli drugim. Ne, zanimivo, kaj si rekla 11 let. Ne? Mislim, jaz vas gledam... Dobro, pač igralci ste posebni narod, ker pač res delate nekaj, ki ne moreš delati, če nisi popolnoma predan temu. Ne. Zato mi je težko reči, o, taj pa enkrat, ker, a veš, kaj mislim? Ja, razumem. Ker ste tu si, ne moreš biti igralc, pa ne biti 100% predan. Mislim, da to so tiste nijanse, a veš, ki jih ne moreš vedeti, ki jih ne moreš določiti, ne prvi, drugi, četiri, ampak ki jih začutiš. Ja. To je tist frekvenca, vibracij. Ne, pač nekaj oddajaš drugače kot drugi. Ja, tako res nijanse. Ampak meni se zdi nekaj zelo zanimivo, ker ko si me vprašal, kako se jaz doživljam, naprimer, sem pa takoj sem bila v stiski. Ne? Če bi jaz tebe, Barbara, kako ti, če bi te vprašala, kako se ti doživljaš, a si ti perfektna novinarka, a si ti, kako se ti počutiš v tem trenutku, ko te tako vprašam?
Jaz padem, ne vem, kaj bi rekla o sebi. Ne bi hotela biti brez veze skromna, ker to sem, mislim, to nima smisla več nobenega, ne? Ampak, da bi pa, kaj bi rekla o sebi? Kaj bi rekla ti? Zate. Ne, za se. Zase. Kot novinarko, recimo. Kako se mi doživljamo, to raziskujem. A se mi znamo pohvaliti, a se mi znamo ceniti, a se mi... Pa ne sam ceniti, ampak realno se postaviti, pogleda, se pravi, govoriš o eni profesiji, ne. Jaz se ne znam, recimo. Da bi rekli, recimo, kot novinarka si nekaj pri vrhu, ali pa na vrhu samo. Ti si definitivno posebna. V Sloveniji. Ja, ampak jaz se nikoli nisem imela, mislim, jaz sem vedela, da sem drugačna, ampak raven zato, ker sem bila drugačna, se nikoli nisem dobro počutila, zato, ker nikoli nisem bila cenjena, ker nisem bila taka. Zato sem si pač jaz najdla svoje stvari, ki sem jih lahko delala v miru, pa malo drugač. Ampak v bistvu, vedno so mi drugi, mislim, jaz pač nisem za v prve vrste, da bi sama rekla, lej, jaz sem pa faca, jaz sem pa to naredila. Meni mora vedno nekdo drug povedati. Mogoče pa ni zaradi tega sodita v prvo vrsto. A je to, misliš, bolj generacijsko, da so nas tako vzgojili? A ti vidiš? Ne, jaz mislim, da je to tudi karakter. Ja. Jaz sem, ne vem, kolikrat mikrofon v roki držala, kaj vse sem vodila, ampak jaz nikoli se ne bi postavila v prvo vrsto. Meni pravzaprav, zdaj, ko sem na suzi, mi pravzaprav paše, da sem malo odzad. Da lahko delam odzad. Ja, čeprav znaš tudi biti odspred. Ja, vsi znam tudi tam biti odspred, ja. Ampak naravam tult, naravam jaz sem. Je kdaj lažje recimo nekoga postaviti odspred, ker ti bodo mi vse zrihto, ja, ti pa ja, tam bodi, ja, ja, pa ja, naredi, pa tudi po žanju so slava posebej. Kaj pa ne, to bo pa to. Ker jaz bom pri sebi, bom pa vedel, kaj sem naredil, ne? Ja. Kakšno pa si šefica kot ženska? Kaj ti misliš sploh o tem ženskem vprašanju? Kaj, da smo ženske zdaj res zgubljene, da smo res preveč? A danes si pa to ti mami vprašala. Ponovno sem jaz ta, ne? Kakšna šefica? Jaz sem šefica, ki temelji na skupinskem spiritu. In gradim skupinsko energijo, v kateri imaš zelo različne in zelo posebne posameznike in včasih ni lahko. Včasih je prav naporno, ampak zelo pomemben mi je, če ne bom jaz, boš ti, pa da skupaj nekaj ustvarjamo, pa da si pomagamo in se mi zdi, da je to ena redkih, tako kot gledam recimo po mojih medijskih kolegicah Krajina, in hišah. Se mi zdi, da smo mi en ostank od unih časov še. Meni se zdi pomembno, zato ker več ljudi več ve. Pri nas ni tako, da jaz bom to napisal, pa napišeš, pa je. Mi vse skupaj predebatiramo. Je pa seveda včasih, planeti, karakteri, se ti kaj zgodi, nisi vedno. In tukaj včasih sem mogoče malo preveč pasivna. Zbi rekla temu širina. Lahko pa tudi, ja, ne vem. A veš, razumeti to vse in kljub vsemu v tem funkcionira, to je širina, modrost, ne? Jaz jih poznam, naprimer, tudi šefice, ne, v različnih, ki so zelo agresivno oziroma brezkompromisno ni nobene, ne smeš imeti komentarja, če se pa zameriš, si se pa zameriš za cel življenje. To, kar se meni zdi najhujše v življenju, kar ti lahko naredi. No, to pa meni tega ne boš. Ne. Mislim, da je to tudi ena posebno fajn lasnost. Ne? Da lahko rečeš, pa te nam nekdo zadavl zdaj, za cel življenje. Brcno vrat, ne. Seveda. Ne, pač probaš videti, kdo je, kaj je hotel, kakšen je namen, v kakšnem kontekstu je. Meni recimo, pač mi nekdo ni, ne, blizk, ga tudi ne poznam, ampak v končni fazi, ko to preberem izdelek, ko preberem člank, se mi zdi, da je to super, ne. A veš, drugega učimo, vsak neki ve,
vsak en gleda to, en gleda to, en tja hod, en je to prebral. Meni se zdi to zelo fajn, da se znamo pogovarjati, pa da znamo skupinsko delati. No. Ta povezano se mi zdi, da je sploh pa s tem delo od doma, pa tako naprej. Lej, mi kadarkoli, mi imamo skupino na Facebooku, karkoli in si vse sprot pišemo, ideje, predebatiramo, se prerežimo. Vsak petek imamo sestank online, uživo, kukarkoli. Koliko je pa velika ekipa presozi? V bistvu tisti oži del je zelo mejhan. Potem pa pač vabam ljudi, za katere mislim, da imajo pomembno sporočilo. Se mi zdi, da so, da delajo stvari, ki so pomembne v tem času in jih tako vabam. In kako težko je v Sloveniji imeti recimo zaradi tega majhnega trga, kako je, kako je tabloid težko voditi in poskrbeti, da je še naprej uspešen? Ko smo zdaj vprašali? Sploh ti ukvarjaš tem. Eno tako klasično novinarsko vprašanje. Da, na primer, mora biti bolj prodajna ali pa ne vem. V bistvu meni niso stiskali, zato ne. Ker Suzi, ki je prišla, je kar bila uspešenca. Zdaj seveda tudi Suzi ima deli usodo vsakega tiskanega medija. Naročniki umirajo, ne? A veš, to tako pravijo. Zdaj, mi imamo veliko naročniško mrežo, recimo okrog 10-11 tisoč je naročnikov, ne, ker je že velik. Se ostalo so pa potem, drugače nakupujemo, drugače živimo, drugače vse. Tako da mislim, da vsi ti klasični načini in prodajanja in vsega tega, to ne funkcionira več. Nismo pa še najdeli kaj boljšega. Ampak, zdaj vam imam nekaj povedala, nisem še nobenmo. Jaz sploh ne gledam prodajnih tedenskih rezultatov. Bravo. Super, to pomeni, da se ne pustiš... To pomeni, da si neobremenjena. Ne. To se mi zdi najbolj pomeni, neobremenjena. Ja. Imam, ker imam lih tudi izkušnje z eno urednico, ko je začela gledati, je bilo samo što pomembno. A veš, če in ti sem gore... videl, sorry, jaz sem videl prav drastično spremembo v karakterju, odkar je začela gledati, se pravi, to je spletna urednica, v karakterju, odkar je začela gledati in se zgnati za tem uspehom, ne? Gledanostjo. Ja, sam, to je ena, a veš, kliki so ena stvar. Tukaj jaz vidim ogromen manipulacije. Aha. In tukaj ti, če si pač odvisen, tvoja uspešnost odvisna od klikov, to še ne pomeni, da si bram pa des dober. Ne? Pri tisku je pa drugače. Tukaj so pa navade, zaupanje, zanimivost. Suzi je mejhna in se v tisti polici enih krvi veliko tudi skrije, tako da ne prideš. Ja. Da ne kriči, da bi jo ti kupil. Ne? Ja. Tukaj gre za drugačno... drugačen način, ko ne ti rečem, promocije, vabljenja bravcev in tako naprej. Drugačna dinamika. Ja. Jaz bom povedala nekaj zdaj, ker sem z mojim kolegicam, tudi igravskim, ki smo zdaj, ki smo imeli te vaje, in so bile vse presenečene. Jaz, dragi moji, mogoče tudi tega ne veš, jaz sem pred enim letom pa pol se naročila na časopise, ki so mi všeč, na revije, ki so mi všeč, na 3-4, veš zaradi česa? Ker se mi prav iz solidarnosti, da naši časopisi ne crknejo. Ker meni pa se zdi pomembno, tako kot knjiga, ta papir, ta občutek, ta varnost, ki jo dobiš za časopisom, ki ti ponudi, ne samo tisto, kar tebi paše, tako kot smo navajeni po spletu, ampak te izziva še na drugačen način. Tako da razmislite tudi o tem, o podpori. Namreč cene so smešno nizke. Smešne, pa v bistvu ne razmišljajo, da to je odmik mal, da se ustavaš. Ja, ja. To je neke vrste meditacija, joga, ne vem, kakorkoli temu rečeš. Ja. Če neč drugega, jaz imam revije na stranišču, da nisem na telefonu. No to, ja se pa moška. Da nisem na telefonu. Ja ne, zdaj je to drugačne, včasih smo imeli zato, da smo imeli mir, zdaj pa zato, da nisi na telefonu med tem, ko si na stranišču. Na to leti. Ja. Ja. Zdaj si bila, ti si se ravno kar vrnila iz Rdečega morja. Ne. Ja, bila sem med delfini. Med delfini!
Šla sem, 7 let so me te moje jogice, te pet z nami, meni se zmeri zdelo to, kaj bom jaz delala na njeni ladi sred morja in tako naprej. No, in lani mi je moja Urška kupila karto za Božička letalsko in sem seveda morala jeti. No, in sem šla letos drugič. Težko pišem. Ko sem prišla na letališče, sem pravzaprav zgubila stik s svetom, ker sredi morja, Rdečega morja, ob koralnem grebenu v obliki srčka, kamor hodijo delfini se pariti, plavati, se učiti plavati, počivati in tako naprej. No, tam ni signala, ni wifi-ja in sem preživela en teden brez vseh teh motečih elementov. In dan in pol, moram reči, da sem bila kar odtegnitveni sindrom sem imela. Kaj se bo, kaj pa, če se kaj zgodi, mene pa ni. In pol sem se zelo... Že zapisa, ne? Ne, to sem že vse poskrbela. To sem vse poskrbela, vse vnaprej, navodila, variante A, B, C. Ampak tako doma in tako naprej. No, in sem dobila en tak, ena taka res lekcija, ki mi je pokazala, kje imam jaz še en zelo velik problem, na katerega me moji otroci non-stop opozarjajo. Jaz sem pač una mama, ne. Ja. A še vedno skrbiš tako pa to? Ali kako, kako? Mislim, ja, skrbim seveda, jaz sem rakica, ampak nisem una tipična rakica, jaz sem bolj strelčevska, ker imam luno v strelcu. In sem razpeta, nisem mama tako, ki bi kuhala, pa potico pekla, pa bila doma, ampak tista generalno ena skrb in kar ne odrežem. V bistvu, prim se spomnim, da sem moj otroc stari 29 pa 26 in da nisem več mama, tako mama, ampak recimo z Lučko, ki je po 5 letih prišla iz Madrida spet domov, mi da sva 2 ženski, ne mama in hči, ne? No in tukaj imam še za veliko se za naučiti. Skratka, bila sem med delfini, 10 nas je bilo na ladji. Delfini so vsak dan prišli včasih že ob 7 zjutraj nas pozdraviti in mi hiter v neoprene, maska, plavutke, šnorkel in smo plavali z njimi zjutraj, dopoldne, popoldne. To je nekaj neopisljivega. Predstavlji si, da plavaš v vodi sred morja, 2-metrska riba, ena na levi, na desni, od spod, naprej in potem te, kar gre z njimi v jato in potem prijata 2, ki se s tabo malo poigrata, pa par krogov naredita, pa grejo naprej. In jaz, ki pravzaprav bi se bala takih živali. Ej, tam si eno tako mirno začutaš, nekaj, ne vem, jaz sem se zahvaljevala za ta občutek mirnosti in enega zaupanja enemu višjemu načrtu, ker tam v svetu delfinov in v morju je vse tako, kar more biti. Vsi čutijo, recimo delfini nimajo naravnega sovražnika, zato ker so vedno povezani. In ko bi ti videla, kako oni gre, en gre, lej, takole, oni so sinhroni. A veš, da bi se ljudje morali kaj od tega naučiti? Ja, to je sigurno izkušnja, ki te spremeni. Res te spremeni. In potem, ko prijaš spet v ta svet, vidiš, koliko enih stvari smo mi pozabili in koliko enih stvari bi mogli obuditi, najdeti spet pri sebi. Pa kaj je to, na primer, konkretno, zdaj, ko to pripoveduješ? To je malo, se spomniš, Neil Donald Walsh je pisal v svoji knjigi Pogovori z Bogom. To je tudi mene nekoč, ko še nisem nič o tem razmišljala, zelo zaznamovalo, da smo kapljica, ne, in ki ustvarja morje in valove. Ne. In takrat nisem razumela tega čisto točno, danes že razumem. Ampak, naprimer, kje se to začne? Danes smo tle, kar ne glede na to, da se vse dogaja, smo v neki harmoniji, a ne? Ja, seveda smo v harmoniji, ampak a veš, narava, ne, v naravi je vse jasno. In če bi se mi malo spomnili, pa malo bolj sodelovali z njo in bi videli, da pravzaprav narabimo vsega, kaj je vredno, kaj ni vredno, da pravzaprav je marsikaj
vse prav tako, kaj je, ne pa, da želiš kar neki še. In eno tak, ne vem, no, jaz sem en tak mir v seb in eno tako, se ti ne znam povedati. Res, to je tako neopisljivo, taka izkušnja, to moraš doživeti. To me boš vzela drug. To si pa od nekde želim. To me zanima, jaz, ko sem odelala to mrakljado, ne, ja, 14 dni me je kar malo zvijalo, ker sem videla, da tekst iz leta 35, ko se pogovarjajo družina, ker ne, to je zgodba o družini, ne, ki razpada, in družbi, ne, slovenski družbi, da se mi pravzaprav ljudje nič ne naučimo, a je to možno. Vedno bolj ugotavljam, da tudi od Shakespearea, tudi 500 let stari teksti spet govorijo iste stvari, s katerimi se danes ukvarjamo. Pa kaj je to? Zakaj se nam to dogaja? Zato, ker imamo toliko enih programov, mislim, lej, zdaj jaz nisem teoretik zarod, ampak tako širše pa vidim, kako smo skos nas vse, skos smo odprti in dojemljivi za ene signale, za ene programe, kaj je treba, kaj moš un, kaj moš tret, kaj moš četrt. Se mi zdi, da se sploh ne znamo ustaviti. Ja. A lahko jaz povem, kaj mislim? A veste, zdaj ta pregovor, oziroma ta besedna zveza prihaja, jaz veliko slišam, se pravi, težki časi ustvarjajo močne ljudi. Močni ljudi ustvarjajo lahke čase, lahki časi ustvarjajo šibki ljudi. Šibki ljudi ustvarjajo težke čase. In da je to en tak krog otok, seveda. Kjer pol prihajamo na vsakih par generacij prihajamo na isto. Ne? Poleg tega, da kdor pač ne pozna svoje zgodovine, je obsojen, da jo ponavlja. In našo zgodovino, zdaj, če pogledate, zdaj ugotavljamo, da naša človeška zgodovina sega več 10.000 let nazaj, se pravi civilizacije, do pred 10 leti je bila to totalna fikcija. Ne? Ja, oziroma nismo. Ker se ne učimo svoje zgodovine dovolj, ne? In potem jo ponavljamo. Ampak, daj, poglej, recimo hrana, no? Vidim, imata privilegij, ali pa sta srečna, ali pa v bistvu vesta, o čem bom zdaj govorila. A vi da mislite, da večina ljudi razmišlja, od kje pride ta hrana? Kaj bojo jedli? Ne. Ne. No, vidiš, mislim, da če bi pri hrani začeli razmišljati, bi nam bilo kmal jasno, da smo se ujeli na lagodje. Mi smo se ujeli na lagodje. Kaj, ti bi rad jedel špinačo sred zime, pa boš šel v trgovino, pa boš kupil zapakirano špinačo, a boš razmišljal, kje je gor rasla, a je pošpricana ali ni pošpricana, kako to vpliva na tvoje zdravje, kdo je vzgojil tako. Energije. A je špinača, sploh se zdaj ni sezona špinača, ampak jaz bi jo vse jedel in tako naprej. Je pa, kako pa to recimo, vse dve stvari bom rekel, se pravi, jaz sem zdaj začel gledati dokumentarce, imaš meat business, dokumentarce reče meat business, pa dokumentarce se reče Seaspiracy, se pravi o tem, kako mi zares pridobivamo to hrano, ki jo jemo. Kako misliš pa, recimo, da bi, samo hitro bom omenil, se pravi, morje smo že skoraj izčrpali, pa ne samo s tem, da ker lovimo ribe, ampak zaradi tega, ker lovimo preveč rib, ki jih ne rabimo, recimo. Morske delfinčke, ki si ti rekla, jih masivno lovijo v mreže. Japonci imajo. Ne. Ob strani, se pravi, ko lovijo neko ribo, v mrežo ulovijo še cele, delfinom se ne reče jate, ampak so družine, ne? Cele družine delfinov, ki pomrejo in jih potem samo vržijo nazaj v morje. Isto morske pse, želve in podobno. Potem sem gledal dokumentarni film My Octopus Teacher, pa jaz sem lovil hobotence, ker sem imel mlajši, jedel smo jih skozi, sem prenehal jesti hobotence, ker sem videl, ja, ne, ampak zdaj mi pa sam povej, recimo, če bi recimo dal kakšno tako stvar v revijo, ali jo date in ali misliš, da zaradi tega ljudje začnejo razmišljati? Bi začel. Seveda bi. Jaz mislim, da je treba take stvari ljudi treba opozarjati na takšne ekstremne primere. Ja. Da sploh začnejo razmišljati, ne pa da razmišljajo od ust do štacune. Ja, veš, trgovine so vse polne, a ti misliš, da vse to prodajo, da se vse to poje. Ne. A veš, kako hrane gre stran? A vi veste, da to je vse, to je vse na oči, to je vse v bistvu marketing, to je vse manipulacija. Ja.
mi hrane ne smemo dati, če imaš ti recimo gostinc, imaš restauracijo in ti v menzih sem recimo delal, ker mi je bilo logično, da če ti ostane 20 ali pa 15 dunajskih zrezkov, jih ne boš zabrisil stran, ampak če pride nekdo, mu jih boš dorezal za ston. V Sloveniji tega ne smeš narediti. A vi veste, da mi ne smemo, a vi veste, da mi tone in tone mečemo stran, ki bi lahko, ne vem, se pravi dunajski zrezek, jaz ga jem tudi po treh dneh. Se pravi, še boljši, če je mrzo. Ampak no. Po treh dneh, viš kam pride po treh dneh dunajski zrezek? Ja, v enem dnevu. Se pravi, to mene zanima, zakaj pol, ne napadam, ne naštečano, kako mislim, sem tako, tako govorim. zakaj mi ne bolj ne osveščamo, če že ne rabi rumeni tisk in trače, zakaj mi ne, se ne obrnemo tudi s temi vsakdanjimi tiski bolj v to, v to, da bi ozaveščali ljudi o takih stvarih? Da bi naredili spremembo o takih stvarih, recimo? Zato, ker je to sistem. Sistem tako funkcionira. In mi lahko sistem spremenimo samo tako, da vsak spreminja sebe. In več, ko nas bo pri sebi videl, dojel, doumel in začel delati drugač, a veš, to gre tako, kot una kapeljca, ki potem kroge dela. Mi, a veš, ta sistem je tako zelo dodelan, da si mi niti misliti ne moramo. Nič ni kar tako. Ampak, a mislite, da... Sorry, kaj te prekinjate, ampak... Ampak kaj pa, če je to doktrina, ki so nas v bistvu prepričali to, da je ta sistem tako, kot si ti rekla, tako premišljen in nepremakljiv? Mislim, sistem funkcionira zaradi nas. Sistem nas, se pravi, ja. Ker je... Bliže, in mi smo na avtopilotu in mi s tem, ki sodelujemo, hranimo sistem. A veš, predstavlji si ti, da začnejo ljudje vsak pri sebi, da jih je vsak dan več. Kar jih tudi je na koncu. Kar jih je. In na neki kritični točki sistem ne bo več funkcioniral. Zato jaz pravim, vsak more pri sebi in zato ja, take zgodbe opozarja, da ljudje razmišljajo, a veš... Pa čist tako, veš, mehine malenkosti bi jaz dal, recimo, v tem dokumentarcu Seaspiracy je v bistvu ugotovil, kako je znakec za, se pravi, fair trade, oziroma, da so ribe sveže in da je pravična trgovina z ribami, ta znak v bistvu podeljuje podjetje, ki je hčerinsko podjetje največjega ribiča na svetu. In recimo, da, veš, zato jaz sprašujem, spod nisem nameraval danes tega, spod to mi je zdaj prišlo, ampak recimo, da bi ljudje s tem motivirali, poleg tega, da se tudi pozanimajo pri drugih stvarih, se pravi, da začnemo ljudi malo, kaj sem rekel, da bi recimo bila tema na enega podcasta, da napovemo vojno, tako kot napovejo vojno Rusiji Ukrajincem, da napovemo vojno, ne vem, lakoti. Ne? Veš, da, on sanja, da bi... Jaz sanjam, kako bi lahko ljudi z mehnimi premiki naredil tega, da bi začeli razmišljati. Se pravi, da ne vem, v revijo daš ta znakec in začneš neko zgodbo. A ti misliš, da ljudje, ki bi tvojo revijo brali, če bi jim dal znak in dal nek... kontroverzen znakec, se pravi, ta riba, in napisal, poglej, kaj oni delajo, a misliš, da bi ljudje to se dotaknili, a misliš, da bi se ljudje pozanimali o tem? Ali misliš, da bi šli na avtopilot dalje? Ne, jaz mislim, da če bi tako zgodbo prebrali, sigurno ti da razmislek. Ne bi ostali ravni. Ne bi ostali. Samo ena zgodba še ne pomena, veš, ti moraš velikrat to slišati. Ja. Veš, ja, ampak tako, kot si to rekel, se to vse tako funkcionira. Ja, ne, oni sami sebi delajo alternativo. Ja. In zdaj pogledaj, kako je... Mislim, vse v tem je fora. Mi padamo noter v ta sistem, zato, ker nam je lažje živeti, ker nam je hitrejš, ker se nič ne potrudimo, ker kaj, lačen si, greš v štacuno, recimo. No? Meni se zdi to najlažji primer, kaj ješ in kaj daš nase in kaj daš vase. Če tukaj začnemo razmišljati, kako pride do tega in kaj, a si ti zaslužiš dober jest pa zdrav jest, ali si ti zaslužiš jest nekaj, kar je, ne vem, tam predelan, pa ne, pride čez ne vem koliko kilometrov, pa tako naprej. Ja, ampak, sem što povedal, pa se spet malo maknem. Ampak, se pravi, gremo napovedati vojno eni stvari, ki jo lahko rešimo. Se pravi, jaz sem gledal, ko vsakič zgodovinar, kakor sem, vsakič, ko je prišlo, da smo ljudje skupaj stopili, je bilo to, da smo stopili skupaj proti skupnemu sovragu. Ja. Ja? In namesto, da bi bil ta skupni sovrag
dobesedno neka druga oseba, zakaj mi ne bi napovedali vojno nečemu, kar lahko rešimo? Nekaj, kar gremo lahko vsi skupaj v bitko in iz bitke vsi skupaj pridemo ven boljši. Ampak, lej, vojna je... To ni ta del človeštva. Ne. Ja, ne. Ti, vibracija vojna je. Zakaj ne. Pa ti narečeš? Stopimo skupaj in nekaj naredimo. Zaradi tega, ker, tako kot sem povedal, zaradi tega, ker ko prije do vojne, ko prije do skupnega sovraga, ljudje že milenije stopimo skupaj. Tudi, se pravi, totalno, se pravi, črni, beli, rumeni, rdeči, oni, ki razmišljajo tako, oni, ki razmišljajo tako, vedno, ko je bil skupni sovrag, smo stopili skupaj. In vi kot ženski, jaz razumem, vojna pa to, ne, sorry, vojna je naša narava, vojna je boj po preživetju, vojna je, ko bom jaz sem bil v naravi in je bil tam potok in je bil tam krdelo, ki mojemu krdelo ni pustilo do vode. Sem jaz šel tja, sem zbral največjega in sem ga obal zato, da je moje krdelo lahko šel do vode. To je vojna. Ampak to so moški delali. Ženske smo bile pa skrbele za ognišče. Ženske ste bile tudi bojevnice, dragi moje. Od nekdaj. To je tudi še ena stvar, o kateri se lahko pogovarjamo neskončno dolgo. Jaz sem velik zagovornik. Jaz sem velik zagovornik, sam zovem. Žensk, Amazonk in ravno zadnjica mojih hčerki povedal, ki je rekla, rada bi bila mitološka princesa. Sem rekel, bodi potem Budika. Ne? Budika je bila icenska princesa, ki je vodila največji upor proti Rimljanom Ne? Se pravi, ženske ste bojevnice, to sploh ni vprašanje. Samo, se pravi, doktrina spet nas je spremenila to, da mislimo, da ne. Drugač, ja, ste ženske tudi, samo mogoče ste, edino kar jeste, mogoče malo bolj v zadju, ble, ker ste malo bolj prebrisani od nas. Mi smo pač oni, ki gremo z glavo v zid. To pa še ozamem, to pa še spremljam. No. Ampak ja, gremo napovedati vojno, ne vem, jaz bi napovedal vojno recimo temu, da ljudje, ki so v penziji v Sloveniji, obstajajo, ki nimajo tople vode, grete. In se mi zdi, da teh je tudi tako vse en malo v Sloveniji, da lahko to vojno zelo hitro zmagamo. Mm-hmm. Tako da ja. Kaj pa ti misliš o tem, o vojna pa to? To, kar si začela, se pravi, da je to... No, le, jaz dobra, za vojno, mislim, jaz meni vojna pač ni blizu. Ampak na nek način pa je to tudi nek ali upor, ali ne vem, a veš, da ljudje začnemo drugače, da začnemo čutiti najprej sebe, pol čutiti tistega, ki je zraven. In ti, če to čutiš, točno veš, kaj je narab, ga ne pohodeš, ampak mu pomagaš, sodeluješ. In mislim, da bi to sočutje, a veš, in sočutni ljudje, ki čutijo drug drugega, so hitro zelo močni. Zelo. Ne? In jaz to, tvoja vojna, bolj na ta način ja, vidim. Ja, se vojna je samo nominalna, samo ime. Ja. Na ta način. Ampak treba je začeti pri sebi, s svojimi travmami, s svojimi programi, svojo hrano, s svojim tistem in res ne soditi. Se mi zdi, ljudje sodijo, pa kaj pa pol, če je under, lev pa desen, pa SDS, pa um, pa da, pa da, pa da, pa da. A veš, vsak ima svojo resnico, svoje izkušnje, vsak ima svoj razlog, zakaj je to, ki je. In... A veš, ti s tem, ko se boriš pa sodeš, v bistvu daješ pulfor za to, da je on še zmeri tam. Tukaj se meni zdi, da bi mi morali. A veš, kako partizani, recimo, zdaj, ki so vas že pri vojni. Se kako pa misliš, da so partizani? Kakor so meni razlagali, to se je širali in so šli. Na tak način, da se pač... Seveda, oni so imeli zunanjega sovražnika. Vse ga imamo mi, v resnici ga imamo mi tudi. No. Sam je zelo prikrit in zelo... Sladek. Ja, zelo zahrten. A veš, in se hitro ujamamo. Ja, mi smo predvsem seveda dualna bitja, veš čas belo, črno, tako. Sonce, tema. Mislim, mi imamo predvsem enega res velikega notranjega sovražnika, ego, tako. Ki nas ves čas blokira, vsakokrat, ko začuti, ko bi lahko, naprimer, kot si ti rekel, če repliciram, ko je, naprimer, voda je tam, potok, drugo pleme bo pilo po tale potok, ti už pa šel pa enega ubil, da bo lahko tvoje pleme pilo, da se pa tudi še tretja se riše, da ti rečeš temu plemenu, skupaj se napijemo iz tega potoka. Tako, voda je za vse dost. Ja. V resnici, a veš, v resnici je na svetu za vse dovolj vsega.
Samo gre za stvar. To je zdaj, kje je moja kamera. To je pa popolni primer zdaj moškega in ženskega razmišljanja. Jaz sem dal primer, one so pa začele konkretno o vojni. Jaz sem dal pa kot primer, kako lahko ljudje skupaj stopimo. Ampak dobro, vam ne zamiram. Ne bom napovedal vojne vam. Ti imaš hčerke, jaz imam sinove. Ne? Vidiš, ja, pa jaz imam tudi hčerko. Ja. Ja. Kako je imeti hčerko, naprimer, kako je to mama hčerka? Je to naporno? Oziroma, ti zdaj malo veš, kako to se je, mi da se večkrat slišiva, pa kaj pojamrava, druga, drugi. Se ti, kako je to? Mislim, jaz ne vem, kako je fante imeti. Ja, ne veš, kako je fante imeti, ja. Top. Ampak, jaz vidim, kako je, jaz sem pač ločena, jaz sem bila otroci, punčki sta bili stari 2 in 5 let, ko sem se izločila. Hitro. In vem, da je zelo pomemben lik v njunem življenju vedno oče in ta odnos do očeta je zelo pomemben. Mislim, seveda sem jaz tudi pomembna, ampak ne znam ti pravzaprav. Mislim, da je to, dobro, ko so mejhne, je čist drugač. Jaz sem bila oče, mama, nekak akcija. Ampak tako, če jim daješ ti ženske vrednote, kako si jih učila biti ženske? Po sebi? Mislim, da čist samo z vzorom in tako, kot sem bila jaz. A veš, to je tako, ka recimo moja Urška nikoli doma ni sesala. Ampak pri sebi pa se saka nora, pa kamarkoli druga pride. A veš, jaz mislim, da vse otroce učijo s tem, ko živijo s tabo. Jaz moram reči, da sem bila zelo tako akcija, pa zelo, zelo varovalna, zaščitniška mati. Si se kdaj počutila slaba mama? Ja, zato, ker sem se izčrpavala preveč, ker nisem bila, jaz nisem bila dober. In se mi zdi, da bi morala prej zase začeti skrbeti, da bi bila jaz dober, ker pa bi bilo tudi mojim puncem lepš. Ampak drugače pa tako zelo sodelujemo, zelo smo povezane. Recimo obedve sta bile v Španiji študirala, jaz sem bila pravzaprav sama. To se mi zdi, da sem se z njima po Vibru pa to pogovarjala po ure in ure, ker če bi bile doma, se ne bi. Točno je. Velik mene imata. Seveda sta pa zelo dobro to skombinirale z očetom. Tako da sta te umetniške gene po družini centa pobrale, ker je dedek je akademski slikar. Od tot. Ja. In on je si je želel na AGRFT ali pa na likovno in je bil sprejet in na AGRFT in na likovni, ampak pol se je odločil, da bo, da bo slikar. In zdaj za konec, Barbara, če bi pa ti dali odprte roke, koliko bi bila ta revija, ki bi jo delala odprtih rok, se pravi, kjer bi lahko vse bilo po tvoje, bila drugačna od Suzi, ki je danes? Vsebinsko mogoče ne, bi pa zraven prilepla dogodkov, naredila bi eno gibanje zraven. Aha. In spet bi naredila eno tako družinco in malo bi dala, malo bolj video bi in delavnic, nekako tako bi šla, no? V akcijo. Ne samo v branje, ampak tako aktivno branje. Kateri pa tvoj, vidim, da se tudi na duhovnost, mislim, se ukvarjaš. Se ukvarjaš z meditacijo, jogo? Jaz hodam na hot jogo. Uh-huh. Jaz one joge nisem, mislim, jaz sem pač športnik. Moraš trpeti, ne? Ne, jaz moram gibati. Ne. Ja, bil sem na parke na tej jogi. Men paše. Lej, men to paše, tako ka mi paše moja meditacija je, da grem po partizanki na Šmarno goro. To je ona najbolj strma pot. Zato, ker se izklopam, meni je to fajn. Kaj si že rekla? Če meditiraš? Meditiram, ja. Meditiram, ja. Zdaj, koliko duhovnosti? A imaš kakšnega učitelja oziroma kakšne vzornike oziroma kaj te je tako v bistvu pripeljalo, ker duhovnost je vsak dan je življenje, ne? Vse te ideje, ki jih tam poberemo, morajo živeti tukaj in zdaj. Jaz nimam nobenega, ki bi rekla, to je ta. Aha. Zato, ker v resnic noben duhovni, mislim, tisti, ki ima sledilce, je že ni v redu. Mislim, pač pravi duhovni vodja ne sme imeti vernikov, ampak mora imeti
mora dajati ljudem informacije oziroma jih tako voditi, da sami kaj naredijo. Tako je. Jaz sem zelo praktična tukaj pri duhovnosti, treba jo živeti. Me pa to zanimalo že, odkar sem začela, tako da sem imela že na RGL-u numerologijo pa tako naprej in se so vsi norce z mene delali. Le, ono brbro, barbro, kvaži, kaj je in tako naprej. No in takrat, recimo, ko sem pa jaz ime zamenjala, ne, to je bila pa prvo poskus oziroma so nekla, lej, da mu videli, kaj se zgodi. Sej, še zmeri sem lahko nazaj, isto kot prej, ali sem pa kaj drugega, zakaj pa moram biti vse življenje to, ko sem? Yeah. No, to je bila taka zanimiva izkušnja. Yeah. In od takrat naprej zelo čutam ljudi, kaj dogaja in recimo veliko mi je Maja dobra vila, zno imam od nekdaj, je ona tako zelo praktična in ona mi je veliko pomagala, da sem začela sebe opazvati, svoje čustva opazvati, pol se pa greš čez ene par jeb v življenju, se pobiraš, beraš, poslušaš, greš, delaš sam sabo. Zato pravim, to je taka dolga pot. In vse, kar mi zavibrira, preberam, je z mano, vas poslušam, jih poslušam. Predvsem pa mislim, da je vas point v tem, da to uporabljaš v vsakdanjem življenju. Se pravi, da živiš, ne? Tako. Ja, in kaj ne rečem za konec, jaz imam eno drugo idejo, kaj pa, če bi, na primer, začel eno gibanje proti plastiki? Da bi bila Slovenija, to pa je ena taka realna, Slovenija zakaj brez plastiki? Jaz hodam v refuzla. Ja, jaz vrečko ja. In si grem ja. Po stvari. Ja. In da na primer, se mi vsi sledilci akta, odločite za en teden brez, da niti ene steklenice plastične ne kupite in nič. Za en teden, da vidimo, kaj to je. No, daj, naslednjič, ko bom pa jaz napovedal eno vojno, folko pa bomo videli, ne folko enim smetem ali pa nečemu, pa bomo videli, koliko bojo ljudje bolj reagirali na to. Vi lahko pa se greste svoje movemente pa gibanja, pa če hočeš, lahko tako narediš. Ne, treba je narediti spremembo zdaj. Brez izjeme, brez vprašanja, brez jamranja, brez ne morem. Ja. Greš, kupaš si tri smetnjake, si kupaš, dole greš tam v Tedija, evo reklamo za Tedi, greš v Tedija, pa si kupaš tri smetnjake, pa začneš ločevati smeti. Bravo. Ne brez plastike je potrebna, ampak brez sranja, ki ga ne rabiš, brez kičastih, ne, to ni plastika, to je email. Ja, email. Ampak tako, no, ja, najlepša hvala, da si prišla. Jaz sem se zelo zabaval. Jaz tudi. No, vidite, to je ta razlika. Ne, ampak čeprav jaz sem to, sam da še to povem, predn končamo, jaz, se veš, kaj tam gor živim, ne, sem šla preverjati te smetine. Mene je zadela kap, ko sem jih zavestno zbirala, mislim, mi jih itak moramo nositi v dolino zaradi medvedov, ker jih ne smemo imeti tam, ne, takole v smetnjakih, ker bo medved smetnjakec odprl, pa bo kaj pojedel ven, ne? Torej, kap te zadene, ko vidiš sam, koliko smeti narediš. Ja. Koliko jih šele jaz, ki sem v mesto? Koliko jih šele jaz, ki imam trgovino, pa je vsak magnetek zapakiran plastiko, ampak jaz sem rekel, da ne bom več kupil od nobenega več magnetka, če bo v plastiki. Evo, sem bravo. Sem napovedal no, vojno. Bravo. Evo. No, dobro, pa vojna. Ja, evo. A? Vojna, či vzraven. Vojna je samo imenovalno, zato da lahko zberemo svojo energijo. Da lahko razumemo. Kdaj boš imel pa vojni govor, če ne pred vojno? Hm? Kdaj so najbolj inspirativni govori? Julij Cezar, Marka Aureli, ja? Jaka Marinšek. Ja, ampak tlele imaš zdaj dve močni ženske energije, ne? Jaz se strinjam, jaz se pravim. Neč ne bi bili brez vas. Da ne o te mislim. Tudi marsikere vojne ne bi bilo brez vas, ne? Glega. Ne bodo mi svoje kože. Čau! Ne poslušte pa, več, to so že neumnosti. Še enkrat najlepša hvala. Vi pa se veste, všečak, sledilček in notification. Ja, pa tudi kaj dobrega lahko opozorila. Za časopise, da se ohranijo, lahko si jih kupimo, da ga poskusimo. Tako, primite v roke. Da ga povonjamo in da se Vonja. Prepustimo. Ja, prepustimo ja. Temu in naredimo nekaj dobrega, ne? Hvala vama. Nekaj dobro. Hvala vama. Ja, bo rekel, da pa računalniško je boljše, ker ni papirja, ne rabimo pa tako naprej. Itak je recikliran papir. Itak je recikliran papir. Itak ga recikliraš. Točno je.
Drevesa podiramo samo še za skrit papir. Tako da veste.